Sem Špela Elizabeta Ulaga, doktorica medicine in specialistka dermatovenerologije. V Zdravstvenem zavodu Zdravje vodim dermatološko ambulanto. Potenje je naraven in fiziološki pojav. Na aktivnost žlez znojnic vpliva živčni sistem. Le tega pa vzpodbujajo različni dražljaji, naprimer določena čustvena stanja, kot so jeza, razburjenost, stres, lahko tudi zaljubljenost. Vplivajo potem tudi določena hormonska stanja, recimo nosečnost, menopavza, določena hrana, kot so recimo kava, začinjena hrana, alkohol. In nazadnje na delovanje potenja vpliva tudi kajenje ali pri nekaterih prekanitev kajenja. Potenje je najbolj izrazito na določenih delih telesa, kot so pazduhe, dlani, podplati. Pri nekaterih je tudi bolj izrazito na obrazu, glavi, v razkoraku. Drugje po telesu pa je zaradi same količine znojnic manj prisotno. Imamo več načinov oziroma možnosti, da zmanjšamo prekomerno potenje. In sicer o prekomernem potenju govorimo takrat, ko nekako smatramo, da ni več fiziološko oziroma v nekih količinah, obsegu, ki človeka ne moti, predvsem pri njegovih vsakodnevnih življenjskih opravilih, recimo v službi ali pri nekem odnosu oziroma aktivnostih športnih. Imamo več načinov, najbolj pogosto ljudje posegajo po antiperspirantih, to so različni kozmetični izdelki v obliki krem, sprejev, rolon nanosov, ki vsebujejo določene kovinske soli, ki delujejo tako, da v bistvu zamašijo samo izvodilo znojnice. Zato tudi priporočamo in svetujemo, da si te preparate nanašajo zvečer oziroma pred spanjem, ko so znojnice minimalno ali skoraj nič aktivne in v bistvu na ta način omogočajo, da te soli čim globje prodirajo v izvodila in potem ostanejo znojnice dejansko zamašene tekom delovnega dneva, ko smo aktivni, ko bi naj se to potenje izvajalo oziroma sprožalo. To so v bistvu preparati, ki jih ljudje lahko uporabljajo oziroma imajo za domačo uporabo vsakodnevno. Je pa problem, ker imajo za večino ljudi prekratkotrajen učinek, se pravi samo nekaj ur do maksimalno nekaj 24 ur. In se zato ljudje, ki jih to prekomerno potenje zelo obremenjuje, odločajo za druge postopke oziroma posege. Od ostalih možnih postopkov oziroma načinov zdravljenja prekomernega potenja obstajajo še bolj medicinski posegi, zdravstveni posegi. To so sledeči jonoforeza, zdravljenje prekomernega potenja z botulinskim toksinom, kirurška operacija oziroma uničenje znojnic in potem tudi operacija, ki jo izvajajo torakalni kirurgi, s katero prekinejo živčne poti od hrbtenjače do same znojnice. Obstaja tudi možnost zdravljenja sistemsko z zdravili, ki imajo tako imenovan anticholinergičen učinek, vendar imajo kar veliko stranskih učinkov, zato se jih bolj redko poslužujemo. V naši ambulanti se najpogosteje od prej naštetih možnih postopkov poslužujemo aplikacije botoksa, regionalno na področje prekomernega potenja, največkrat so to pazduhe. V bistvu zato, ker je ta postopek relativno enostaven, hiter, minimalno boleč za stranko,
Učinek je zadovoljiv, relativno dolgo traja, približno 6 mesecev. In takoj po samem posegu, ki je ambulanten, se lahko stranka oziroma naš pacient takoj vrne nazaj k vsem vsakodnevnim in poklicnim aktivnostim. Botoks kot samo zdravilo ravno tako prekine ta živčni prenos signal, ki jo spodbudi znojnico, da izloča znoj, se pravi jo popolnoma blokira. Po aplikaciji začne pacient opažati rezultat že nekako drugi, tretji dan. Ravno tako lahko poudarimo tudi, da je za samo aplikacijo botoksa primeren katerikoli letni čas in da se takoj po ambulantnem posegu, ki traja okvirno 30 do 40 minut, stranka lahko takoj vrne k svojim vsakodnevnim življenjskim opravilom oziroma službenim obveznostim. Glede primernosti aplikacije botoksa se pred samim posegom posvetujete z zdravnikom. Botoks je primeren tako za moške kot za ženske. Ne uporabljamo ga pri otrocih, ne uporabljamo ga pri nosečnicah in ne uporabljamo ga, kadar zdravnik ugotovi, da je možno, da je vzrok prekomernega potenja neko resno zdravstveno obolenje ali stranski učinek jemanja določenih zdravil. Za paciente, ki pa eventualno razmišljajo o trajni doživljenjski rešitvi motečega prekomernega potenja, zlasti dlani, tudi pazduh, obraza in tudi težav z zardevanjem, le ti pa lahko opravijo kirurški poseg v naši kirurški kliniki Kirurgija Bitenc in se pred tem posvetujejo pri naših torakalnih kirurgih.